Živjo, živjo! Mi dva sva, Miroslav i Klara. I vi gledate Vamo tamo s tamo. S mamo? S njimi. A ja res s tamo. S tamo. Zdaj se vsi sprašujete, kdo je s tamo, ne? S tamo je naša nova šefica kanala Vamo tamo s tamo. Milica! In tale Milica je naju tako zafrkala par dni nazaj, ker nam je dala tako težek izziv, da je še zdaj ga sanjam. Morala sem posneti vabilo udeležencem, sodelavcem Vamo tamo s tabo. Dobila sta navodila, posnetek ni smel biti daljši kot 2 minuti. In jaz bom sodnica, bom povedala, kateri posnetek je boljši. Živjo! Tukaj Miroslav iz Vamo tamo. Vabim vas, da se prijavite na naš razpis. Ker rabimo 45 uporabnikov glede produkcije, postprodukcije in same promocije tega projekta, ki v bistvu zdaj bo samo Vamo tamo z vami. Torej, ne bo več s Klaro in Miroslavom, bo z vami. Tako da, prijavite se. Seveda, morate biti starejši kot... Starejši, 15 let naprej, ja, tako da... Tu, če imate 150 let, ni problem, se lahko prijavite in bomo vas mogoče izbrali in boste zamenjali dobrega igralca. Mislim, težko, da boste meni zamenjali, ampak vseeno lahko probate. Ajde, čao, se vidimo srečno naprej, pa mogoče se bomo srečali. Čao. Vrhunsko. Čao, si starejši 15 let? Si super. Te mogoče zanima produkcija in montaža? Te vrhunsko. Kaj pa mogoče scenografija? Tudi super. A si mogoče kdaj razmišljal o igralstvu ali pa se mogoče želiš ne znebiti straha pred kamero? Ja, itak da ja. Ampak a veš, da se lahko vsega tega naučiš pri nas brezplačno? Tako kot bi mi Miroslav rekel, za čave. Kako? Je simple. Enostavno se pridružiš našemu projektu Vamo tamo. Pa ne časa razmišljaj, ti sem pri, pa še koga drugega povabi. Čau! Molim te, izaberi meni. Ne vem, Miroslav, ne vem, kaj bi ti rekla. Bil si tako sproščen, živahen, vesel, vse tako odprt. Manjka. Vamo tamo s tabo, Miroslave. Jaj. Tabo! Jeste. Ne, manjkala mi Klara, ta moja boljša, slabša polovica. Ona mi je manjkala, pa sem zar tega se zmedoval. No, da slišim še jaz. Drugač, Klara je bila zanimiva, ful zanimiva. Meni je bilo zelo všeč. Klara se je več igrala z montažo, uporabila je tudi glasbo. Imela je več časa. In se... Eni spoštujemo pravila? Ja, ja. Pa so bolj pozorni. Tantarada, ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Se pravi, kdo je zmagal v tem izzivu? Miroslav? Klara. Lahko si se malo več poigral z montažo, kakšen drug kot. Klara, lepo si se poigrala ti z glasbo in je bilo zelo zanimivo. Če že moram izbrati, kdo je zmagal, zbiram Klaro. Jeee! Sej sem navajen, da zgodim. Kot ni res. Ampak ne, ko smo želih pri tem. Dejansko sva se medla zdaj prvi sama dva snemala in to je ful težko. Jaz sem imela more zaradi tega. Res ni, tam oni influencerji, kamera levo, desno, pa je to posnetek. Ampak tle zadi je veliko dela, ne? Ja, ja. Tako da, če vas mogoče zanima montaža, snemanje, scenografija, promocija, igralstvo, lučke postavljati, kaj še rabimo, sceno, ki nam skus malo razpada. Ja, pa da ste tudi lahko rožo v zadju. Lahko, ne, ko imamo glih tako super rožo. In zato vas vamo, vse, ki ste starejši od 15 let, da se prijavite. Na zastojn usposabljanja. Ki ga ne bova vodila mi dva. Ne, še zdaleč ne. Strokovnjaki. Vse se prijavite na tale mej. Doslov. Kaj ti tle delaš? Pet pogledaj, če kdo se že prijavil. Pet. Vi pa ne pozabiti lajkat. Subscribe-ati. Komentirati. In se naročiti na naš kanal. To je isto kot subscribe-ati. Deli z drugimi. Deli z drugimi. Ne razumem. Čau. Ajde, čau.